lahko, je edini način, da se lahko zgodi nek magic. Yes. Da smo vsi točen tisto, kar smo pač stran od vseh teh lupin. Dobrodošla, Stella Korošec. Kaj bi pa ti rada naučila svoje otroke? Tako, kaj bi jim rada dala? Ena stvar, ki se mi pa zdi ful pomembna za to, da si lahko srečen v življenju, je pa to, da najdeš nek svoj purpose. Svaka čast. Smo nasplošno ljudje ful ujeti v tem kolesju vsak dana in pač kar gonimo in vsak dan je isti in si in ne pustimo uživati v trenutku in videti te pač lepe stvari, ki se sproti dogajajo, ker to je life. Kaj bi rekla, da je ena stvar, ki si jo spremenila in imaš občutek, da ti je življenje obrnilo na boljše? Vmes sem bila tako, abet, mi imamo kle podcast, mi to snemamo, tako pa? To je najlepši kompliment, ki sem ga do zdaj dobil. Preden greš gledati to epizodo, bi te rad spomnil, da lahko nekaj narediš zame. Sam s tem, da subscribeš, komentiraš, pa to epizodo deliš med prijatelje, če ti jo všeč, mi boš ogromno pomagal. Veš, da od mene ne dobiš nobenih oglasov, nikjer ti ne spemam, tako da, če hočeš nekaj narediti za underdoga, je to tvoja šansa. Če si že subscribe, pa svaka čast, hvala ti, uživi v pogledu. Proper je, tako da respekt. Ja, hvala. Ja. Mislim, ka vem, a ne, kako je snimati podcast, pač ni nujno, da tako sprve. Mislim, koliko je zdaj epizod? Ene ti parih si, je, ne? Enajsta. Ena. Je to lucky angel number. A to je angel? Še eno enko zraven, pa je angel number, manifestacija vsega lepega. Tako da... Kako lahko dodam še eno enko zraven? Enajst. Prva ženska nisi... si jo spomenem. Bomo zbleferali. A snemamo mi drugače? Pa je Stella že intro naredila. To mi je najbolj všeč. Pravijo pri podcastih, da najboljši intro je on, ki ne veš, da je intro. Se strinjam. Ne, če to veš. Se strinjam. Kaj mi dva z Anžetom tudi, ko snemava, vedno tako narediva. Surprise! You're on air! Ker reklamo na radio. Ja, ne, ampak se mi zdi, da vedno te debate najboljši spadajo, če je tako... spontano. Mislim, tako, a veš, da zgleda, kada si z nekom na kavi. Ja. In to je to. Ja. To so najboljše debate. Jaz? Pa jaz sem prvo tega. Ne ti meni govori to moji hiži, kaj ne dela meni. Ok. Ej, jaz ti introta ne bom delal. Dobrodošla, Stella Korošec. Hvala za vabilo. Prosim, da poveš ljudem, kdo si. Wow. Mislim, ful težka naloga, ampak ne vem, pač v osnovi sem podjetnica. Skupaj z partnerjem furava podjetje Equa že 13 let. Se mi je pa v zadnjih 5 letih pač življenje spremenilo, obrnilo na glavo, ker sem pač postala tudi mama in sem imela v bistvu v začetku ful notranjih bojov, kako pohendlati to novo vlogo, brez da bi mi bila vzeta vnaprejšnja. In sem imela en tak kratek čas, tako mal, se pravi, notranji spor, ja. Ampak sem dosti hiter pač ugotovila in našla način, da je to v bistvu ne en korak, kjer mi je bilo kukar nekaj vzeto, ampak predvsem zelo velik dano in sem se pač totalno spremenila. Mislim, najprej sem mislila, sem se bala, da mogoče naslabš, ampak sem pač ful hiter ugotovila, da ne, da v bistvu sem šla lahko 10 stopničk naprej. Tako predvsem v smislu osebne rasti, prioritet, kar naenkrat, a veš, imaš toliko manj časa za vse druge stvari in odkri sploh ženska se mi zdi more pač najdati en tak svoj inner power in pač res rata tako nek super stroj, ki pač vse to pohendla in od nespanja do pač ful veliko odgovornosti, do tega, da razmišljaš, kaj boš vse jedla, mislim, ne sam ti, ampak kaj bo cela familija jedla, kaj bo jo oblekali jutri, a imamo škorne za dež, ki bo zdaj le se začel čez en mesec in teh stvari je tako 25 milijonov.
In ja, ampak ti da pač en tak clarity v glavi oziroma te prsil do tega, ali pa saj jaz sem si tako vzela, ne? Ker pač jaz sem bila prej 150% na biznisu, mislim, ne me narobi razumeti, jaz pač sem full hedonist, uživam in v pač v druženju s friendi in pač ne vem, tukaj sva pač imela z Anžetom, dokler sva bila sama, ne? Vse je bilo pač vedno na full sicer, kar tudi se zdaj spušča, učim spuščati, a veš, ker je tudi challenging. Ampak ja, no, pač hotla sem reči, da sem si pač mogla reči, lej, pač nimam več časa za vse. In zdaj sam še uno, kar mi največ da, kjer najboljšo energijo dobim ven, kjer pač jaz rastem, kjer se jaz razvijam, kjer sem jaz dobre vole pol, a ne po nekem druženju ali pa kaj tazga in sem pač ful naredila selekcije. Mislim, med friendi, a veš, vse friendi so mi še vedno vsi the best, a ne, ja. Ampak pač z določenimi ljudmi malo zgubiš skupnih točk, a ne, ali je to zdaj, a veš, naravno se zgodi, da sem več s friendi, ki imajo tudi otroke, ki, a veš, raje se še družim s kolegicami, s kolegi, ki so tudi v biznisu, a ne, ker pač imaš bolj zanimive debate. Ne vem, tako take stvari te pol pač malo združijo, ampak to ne pomeni, da so mi ostali pač, da sem jih hotla dati stran, ampak pač naravno se to zgodi, a ne, in pol se tudi pač probam zavestno pri tem tudi malo odločati, ki porabljam čas, a ne. Yep. Ker je pač, čas je ful neka vrednota, mislim, ne sem vrednota, taka dobrina, no, ki je res imamo malo. Tako, če pogledaš bigger picture, ker kar naenkrat si, ne vem, 8 ur na dan v službi, pol z otroci, pol spiš še 8 ur načeloma, upam. in ja, no, pol onih par ulc, ki ti ostane, je ful, se trudam jih pametno izkoriščati. Hodo. Ja, no, drugač pa poleg podjetnica mama sem pa pač, ne vem, v zadnjem času, no, pač malo bila, tukaj sem rekla, ker sem se začela malo loviti svoj ta novo persono ali pa ne, vse, kar je zraven prišlo z identiteto, sem gotovila tudi, koliko je treba v bistvu skrbeti zase in sem se pač ful vrgla tudi v to. Vse od pač cel ta wellness feeling, od tega, od spanja do stresa, do pač hrana, gibanje, pač tako šla sem iz tega. A veš, ko pravijo, da imamo ženske cel life, sam 5 kil moram shujšati in ta obremenjenost, mislim, ne vem, če veš, ampak. Ne bi rekel, no, skratka, veš, skozi smo malo tako nezadovoljne, skozi se nam zdi, da moramo še nekaj, a ne. In sem pol in pač iz tega vzgona pol, a ne, se silimo, se nekaj matramo, vse smeri. In sem našla pač čist drugo motivacijo za gibanje, za healthy lifestyle, za zdravo izbero vsak dan. Bravo. A veš, itak sem tudi v takem obdobju, da tudi moji starši so pač vedno starejši, ful nekih zdravstvenih izzivov. In sem tako, wow, v bistvu hočem to početi prvo kot prvo, ker lahko. Pač mojemu očetu so leto pa pol nazaj amputirali nogo. Eno, in od tistega trenutka sem bila jaz tako, ok, lej, on ne more stopati na noge več, fizično, jaz pa lahko in oh my god, what a blessing, da lahko ustanem in grem teč, da se gibam, vse te stvari, a ne, in mi je dal klen tak čist nov pogled na, na pač, to, da v bistvu ful to, a veš, kaj se tudi večkrat slišaš, ampak le se mi zdi, da sem res pol nekak dojela, ne da moram, ampak, oh wow, jaz lahko grem teč ali neki. Plus to, da pač, ker sem bila čist iz fizičnih pogojev, pač, a veš, utrujena zaradi nespanja, pač ful enega stresa gor dol, sem ugotovila, da če se gibam, da je moja glava in jaz pač 1000-krat boljša, ne sam 100-krat. In mi je to tako dal čist nov, odprl nov poglavje v knjigi, tako da zdaj sem ful v tej wellness eri. To mi deli, no. Ja. Nisem mislil, da boš v podcast toliko to smer, sem tako vesel, toliko sem vesel, da si to rekla. Ampak to je to, stari. Ej, ja, viš kaj, kaj si prav rekel tako,
kdo si, a ne? In sem tako takoj pomislila moja identity, ampak tako yep. se mi zdi, da to nas ful nekako definira, kdo smo, to kar počneš, a ne, vsak mm-hmm. dan in s kom se obkrožaš in tako. In zdaj, ker pač zavestno to delam v tej smeri, ja, mislim, da je to pač ful velik del mene in najprej sem bila še tako mal, a veš, kar mal ti je naroden, tako, zaradi tega, ker kaj se zdaj ti kle nekaj greš, a ne, po drugi strani sem pa tako, pismo, res mi je dobro to, pač res in ne vem, poslušam vse podcaste na to temo, a veš, tudi celo eko kot biznis v bistvu transformiramo yep. ful v to smer, ker sva oba dva z Anžetom ugotovila, koliko nama je to pomemben, koliko se dobro počutva in to in pač to sva itak že odvedno hotla nekako dati. Ej, a se ti zdi, da se tako kolektivno zavest, ker jaz imam občutek, da se šifta v to sceno zdaj, vsaj pri nekih uspešnih ljudeh, uspešen je zame človek, ki je prišel do nekega miru vse, pa ne. Se šifta v to, da bi radi zdaj delili več okoli tega, ne. Brez kakršnega koli imposter sindroma, tako, yeah. če boš poskrbel zase, za svoj life, za svojo familijo, če boš s to svojim ljubljenim ob strani, ne, bo tvoj life lep, deli to, investiri v to, ne. Ej, ja, zdi se mi, da je šel itak trend že prej v to, a ne, se je že veliko let se govori o tem, knjige so napisane že stoletja v te smeri, a ne, da bolj, ko skrbiš zase, bolj se počutaš, bolj performaš vse, ampak se mi zdi pa, da za to širšo pač razmnožitev tega sporočila, da je pa dejansko v času korone se to, da smo se ljudje začeli tega še bolj zavedati. Uh-huh. A veš, kar naenkrat je bilo tako, nujno moraš jesti D-vitamin, veš, kar naenkrat smo vsi na suplementih, ka prej pač pri nas ful ni bilo tega. In tudi nasplošno se je začel bolj govoriti, ne, vsak, ki je zbolel, pa je imel mogoče slabšo podlago, a veš, je imel ne. Slabše posledice tudi, mislim, se ne rečem, vem, pač okoli tega je itak stoji ena teorija zarote, a ne. Ja, si se dala pač, dober primer, kaj dejansko ampak, se je. Ja, mislim, verjamem, da so tudi kakšni zdravi ljudje, sem slišala tudi, so imeli tudi težave zaplete, tako nočem zdaj kakarkoli tle kakšnih spornih stavkov mnen podajati, ampak tako, zdi se mi, da se je v tistem trenutku, da smo se vsi začeli ful bolj zavedati svojega zdravja, koliko je krhko, koliko smo minljivi, koliko hiter se vse lahko konča. Tako da ja, zdi se mi, da je bil to en tak booster celi temu zavedanju zdravja in zanimivo je, kako te življenje pele po neki poti, da take stvari začneš še zdali bolj ugotavljati. Eno vprašanje se mi je prej, kako se že reče, porodilo, uh-huh. ker si govorila o tem, da se ti je spremenilo vse, ker si ratala mama. A, ne? Uh-huh. A se mogoče spomneš, ko si zvedla, da boš postala mama, kako si se takrat počutila, pa kaj je šlo po tvoji glavi? Jaz sem si ful želela tega. Res ful, ampak jaz pojma nisem imela, v kaj se spuščam, tako nula. Ful sem si želela, vedela sem odvedno, da bom imela otroke, ker sem zanosila, sem bila super srečna. Ampak jaz vse, kar sem videla, je bilo tako, aha, otrok, voziček, cunce, sobica, hodo, ful bo dober, jaz bom imela končno zdaj otroka in moj life bo isti ka prej, sam še en mejhen otrok bo kle zraven. No, jaz sem dobila tak šamar, ono, ta prvi dan že po rodu, pač tako, to je tak reality check in tudi tako, ko gledam še zdaj malo iz distance, pa itak, otroci te celo življenje učijo, itak. Ampak jaz verjamem v to, da vsak dobi tazga otroka, da ga nauči točno to, kar najbolj rab. Wow. In mene recimo so otroci naučili najbolj od vsega potrpežljivosti. Ful, kar sem bila ful eksplozivna in ful, ne nasilna, ampak tako agresivna v vseh stvareh, ki sem jih počela, v smislu velikrat sem hotla veliko nasilo. Tako, ne vem, a veš, tako mogoče se to tako negativno sliši. Sem tudi veliko dosegla, ampak tako, kada včasih, a veš, sem tako preveč grebala. Kada ti vedno nekaj manjka.
To itak, to imam še zdaj problem. Ampak no, oni so me dali ful te potrpežljivosti, kao tako, it's okay, pač dihi, tako pač je, tukaj smo, sprejmanje, ne? Sprejmi to, kar je, v redu je. To pa, kva še? Kva so te še naučili? Čak sem več, kot sem se čist zgubila. Ne vem, pač hotla sem sam reči, da, da ti dajo, no, pač točen tist, kar, tist, kar rabaš. Kaj pa, sem spomnila. Sej se boš spomnila, bo prša nazaj, ne moreš na silo, ne? Ja, vidiš. Ne, res ne. Jaz se prav... sem šla že preveč v to energijo. E, brez emancija stela, jaz sem začel to zavestno delati, ja. Ker sem se hotel na silo stvari spomniti in mi je panika ratvala v glavi. Mm-hmm. To je tako, kada bi misli rešval z več mislimi, a ne? No, in sem začel zavestno to delati, da sem spremenil temo. Yeah, da sem kar začel v drugi stvari govoriti. Yeah, in pol sem se 5 sekund kasneje spomnil. Hotel sem, sem to vprašati, rekla si, da, da nas otroci celo življenje učijo. Kaj bi pa ti rada naučila svoje otroke? Tako, kaj bi jim rada dala? Jaz imam en tak quote, ki sem ga zapisala na en pač baby product, ki prihaja v prihodnosti k nam. Oh, hodo. Ja, sem si prav tako dala ta, to svobodo odločitve. Bravo. In sicer je stay curious, se pravi radoveden, mm-hmm. playful, igriv in spet sem pozabila še ta tretjo, stay curious, playful and, I don't know, creative po moje, kreativen. Mm-hmm. Ker to se mi zdi, da so tri vrednote, a veš, kot otrokom, ali pa takole, jaz se še, že danes, pa moja dva otroka sta stara 5 pa 3. Mm-hmm. In naslednjo leto gre moj starejši v šolo in jaz sem tako, joj, pa kam ga da to šolo, gor, dol. Jaz pač res nočem, da ka pride človek v sistem, oziroma otrok v sistem, da ga dajo v škatlo. A veš, kar vidim zdaj, a ne, pač to je noro gledati svoje otroke in koliko so radovedni, koliko niso omejeni. A veš, otrok začne nekaj zlagati s kockami in pač ona, on začne z nulo in totalno anything is possible. Ušteka, a veš, on je tako, toliko ima čisto misel in glavo in čist, like, jaz lahko zdaj naredim kle vesolje. A ne? Med tem, ko odrasel začne delati, je tako takoj omejen. Aha, tole je moje polje, a ne, podlaga. Takole se dela, a ne, kocke v kvadrat, ne vem, zmišljujem si, a ne. Ja. In smo takoj omejeni in to ti pač da, veš, leta, leta, leta izkušenj pozitivnih, negativnih vzorcev iz otroštva okolja, ja. Vse, kar ti govori družba gor dol. Skratka, ful, ful se mi zdi sicer to težko, ampak bi si želela za otroke, da ohranijo to, res to otroško igrivost, ki je meni vmes, sem jo ful zgubila. Tako zdaj jo šele probam spet nekako nazaj dobivati, ko gledam njiju, pa sem tako, wow, kako je to noro, ta napol naivnost. To pa, ok, tudi ta, tako kot sem rekla, igrivost in pa pač kreativnost, da, da ti ni uno bed, dati sebe ven. A veš, tako oziroma tudi iz vidika tega radovednosti, tako da je postavili vprašanja. Ja, ja, ja. Tako, veš, ful bi rada, da ka grejo naprej, vem, v šolo, uno, tretjo, da niso tiho. Kao, zdaj moraš biti tih, ne postavili vprašanj, to bi mogel že vedeti, to je samo omnevno, ne? Mogoče tudi tako, ja, pa tako, a veš, na način, kaj to sprašuješ? Tako, ja. To je neumno vprašanje. Tako, ja, tako. Tako ne, dej pač... pejt ven, glej, sprašuj, dotiki se, ja veš, otroci so neverjetni, ker ti vidiš, kako oni, a veš, za njih je v bistvu vse prvič. Pa to, da so toliko trenutku, meni je to, ta noro. Presence, ki ga vidiš, ja, a veš, kar, ja. kar dogaja se mu skosuno, pa domišlija. Ja, točno to. Vse to in se mi zdi, da ja, če to obdržiš, da vse ostalo bo ok. A veš, tudi tako sem malo, joj, pa kako moraš vzgajati otroka, da ne bo šel, ne vem, zapadel v težave. Ja. Da ne bo šel, pač, ko bomo ta prvi friend rekel, ej, da gremo tamle v Evropa štacuno, ne vem, kar neki. Da bo, a veš, da bo mogoče rekel, ej, stari men se pa to ne zdi toliko cool, a ne. A veš, tako, da bo... Da ne bo pod vplivom, da bo imel tako, neko svojo... Ja, a veš, da bo tudi imel svojo identiteto, nekako. Kako misliš, da to kot starš lahko dosežeš? Kaj, ej, to je vprašanje, ki se ga jaz skozi sprašujem. A veš, lih to, kaj
Veš, in pol si tako, a so to zdaj neke kroški, kamor daješ otroka, ali to, a veš, v kjero šolo ga daš, ampak meni se zdi glih, da to, v takem mišljenju sem trenutno, ja. Da lahko v bistvu s tem, da ti gradiš vrednote doma in ta nek od iskrenosti, ki si je doma, veš, da si upaš stvari povedati doma, da ni tako, kad ti otrok nekaj pove, pa da ga napizdiš ja. Pola, ne, tako, kaj to ste naredila, ali pač karkoli je, ja. Mi povej, a veš, zadržim ono reakcijo, ker pol je otrok, oh shit, jaz če povem, sem kregan. Mm-hmm. In pol gotovo, ne bom več, a ne. Tako da ne vem, vse te stvari, se mi zdi, vse drugo je pomemben in pol čiste stvari, ki se pa pol zuni dogajajo, to ne moreš pripraviti otroka, oziroma itak mi, to skusam že tudi odgovori, mi pojma nimamo, kaj bojo otroci naši delali, veš, mi, ne vem, v naši generaciji so bili problem, ne vem, alkohol pa cigareti pa, ne vem, trde droge, vprašanje, kaj bo, ko bojo naši ja. Otroci zgora, ne, bojo pač neki čist druzga, pač tudi skozi, ko jaz, ja, sploh še kdo kadi, a veš, tako, se to. Ne vem. One vape imajo zdaj, zunaj vidim. Ja, možno. Tiste 13 letnike, ki vlečejo v da sranje. A vlečejo, ne, kaj jaz ne vem, až kot toliko nimam stika s to trenutno hip ja. Generacijo, da ne vem, aj to smo sam mi toliko zdaj starejši, pa smo pač mi vsi čist clean ratali, ali pač cela populacija šla bolj to. Ne vem, pač kle še nimam toliko stika, skratka, da se vrnem. Pač po mojem mi res dajemo doma ful eno bazo. Bazo, na kateri pol oni gradijo pač cel life, a ne. Ja. Itak mi je pa najbolj tako težko, da zarazumeti ali pa dojeti, mi je pa to wow, ej, a veš, kaj jaz zdaj se mi zdi, da moram toliko v bistvu tudi svojim, ali pa da sem toliko bolj napredna od staršev svojih, v smislu sem napredna, je čuden izraz. Tako, jo, a veš, daj, da ti jaz razložim, kako gre life, a ne. In pa kaj tako ja, ja. Pomislim na svojega otroka, pa tako, kaj bo on meni enkrat povedal? Jaz res vse vem, se ne, ampak tako ful me zanima, kako bojo oni to dojemali. Zaupanje, to si omenila. Mislim, da zaupanje uno med staršem pa otrokom, tako pa, ne vem, če veš, jaz bom počas starš ratom. Ja, ne, vem, ja, čestitam. Ja, daj, kuše. 5. novembra. The best. Early. Ampak me zanima, kaj bi mi tako rekla, mm-hmm. en nasvet, ki bi mi ga dala, kaj bi mi tako v tem prvom stageu koristo, ne. Yeah. Ni me strah, uh-huh. vem pa, da me bo blindsidal, če ne drugega spanc, ker jaz sem uh-huh. človek, ki je spanje tako, top of the list. In yeah. spanc imam res poštiman, 8-9 ur, top. Brez problema, uh-huh. globok. Uh-huh. Kako shendala? To v zvezi s spanjem, pač moje sožalje že vnaprej, pač. Ampak veš, kaj je zanimiv, pač kar zguraš nekak, kar pač zmoraš in dobiš on super power. Zdaj pač ne vem, a ne, ful velik kle tudi ženska itak oddela, a ne, sploh v teh začetnih fazah. Ampak tako en tak general advice men vedno za moške mi je tako, pač ti sam poskrb za svojo ženo. Res. Tako sploh v začetku, lej, tam, a boš imel fantka ali punčko? Punčko. Že veš, a punčko, no. No, lej, ta mala bo cool, a veš, itak od začetka so načeloma pridni uno tretjo. Ni tako, da je, a veš, zate lahko je nič dela, ne. Ampak lahko si pa ti un ful pomemben steber za tvojo ženo, Ana. Ana je, ne, ja. Ana, mislim, lej, če boš ti za njo poskrbel, bo ona lahko vse naredila za otroka. Itak pač pol še to. Vzam otroka, ko boš pršo dam, vzam pa pejt. Ne reč, ej, gremo zdaj skupaj na sprehod, ker ja, bo ona ja, ja. Tako, ne, lej, jaz sem že cel dan kle zmatrana, sem nosam jo, dojim jo, uno, tretjo, ne sam pejta za 4 ure zaradi mene, mislim pač. Ampak to se mi zdi tako, da je daš uno čas, da se spočije tudi ona, da ona mogoče kaj zase naredi, kaj tako te začetni tedni, mislim, tako jaz sam, ko sem bila na začetku, sem bila sam tako toliko jezna na svet, ko sem bila tako, zakaj je meni noben tega ni povedal, da je to tako. Jaz sem bila toliko v šoku, res tako, toliko enega dela, toliko enih stvari, kar enega tam, prvo kot prvo, ko te pošle domov z unim bitjem, jaz sem bila sam tako, kaj pa zdaj?
tako, kaj zdaj moram, a moram kaj delati, pa tako tam spi, oh, pa si tako, pa začne jokat, pa tako, kaj narediš, kaj začne otrok jokat? Igračka, a veš, koliki, pa tako, a ja, ne, lačen je, okej. Okay. Vsakečka juka je lačna. Shendlaš, tako kot si rekla. Ampak ja, zguraš vse. Ampak tako res za moškega se mi zdi pa najbolj uno. Sam fokusiri se na tvojo drago, pač valjda vzam otroka pa probi vzpostaviti ta stik, kaj pač se mi zdi ful pomemben. A veš, ko se vsak lahko reče, itak nič ne moram delati z otrokom. Najbolj mi gre, ja, ampak meni gre najbolj na živce uno. Jaz sem, meni to ful ni tok žura, ali pa za moške ful ni tok zabavno on prvo let. Ja, a misliš, da men pa je? Mislim, tako, I'm dying over here, tako pač crkrena sem bila ful. Ampak ja, pač to so zdaj že. Ne, ono. Hudo, bravo. Ampak tako, no, jaz bi ti rekla, da se ti sam na njo fokusiri. Lepo, hvala. Res. Hvala. Res me... Za žensko je pa še tak tako, sem tudi za moškega je hormonski mal premik, sem tudi že brala neke študije, ampak za žensko je pa roller coaster. Ja. In emocije in težko in utrujen in vse. Ja. Pač valjda, da je tudi ful lepih trenutkov. Ja. Noro je, pač tako nisi še čutil tega feelinga. V trenutku, kad dobiš unga otroka prvič v roke, jaz sem mislila, da če se zdajle svet podre, tako dobesedno cela zemlja kolepsa, sem jaz tam tako, ok, v uniji posli tam z unim otrokom, I can do to anything. To je to, kar rabaš. Čutila sem se, kada imam una, veš, kaj, pun. Ne, un, veš, od supermana, od superwoman gor. Res, tako sem se počutila najmočnejš na svetu. I can do anything. Tako, res. Ampak ja, pa, pa sem tudi dobila, evo ti anything. Ja, ma, sam le, ja veš, te nauči, tako kot si sama rekla, se mi zdi, da tako pol lepo to v life lahko preneseš, da tudi zdaj ful. Govoriš o teh tematikah, pa se zavedaš tega, a ne, se mi zdi ful prav, ker recimo ena stvar s temi hormoni pa to, a ne, veš, meni gre malo na živce, recimo, kakšen tip reče, ja, moja je sitna, kaj noseča, a ne, ono tako, uno, bežiš stran od tega, pa ja, v redu, kulje, če si tudi kulje, če si taka, a ne, to so stvari, ki se v tebi dogajajo, to mi ne moramo razumeti, kako, pa če si ti kar po defaultu enkrat siten ali pa, ne vem, ti um paše za jaz. Enkrat mi je rekla, Coca-Cola mi ful paše, a mi jo daš. Jaz sem dal Coca-Cola iz hladilnika na mizo, mi je rekla, veš, mi ne paše več, da šlo na zem. Sem mi tako, no, what the fuck se to dogaja? Ne? In za sad, ko take stvari se, ne vem, tako randomly pojavljajo. Ampak se mi zdi, da če si sposoben tako tudi v odnosu, ne sam familija pa to, pustiti človeka, da gre čez neke svoje stvari, ga ne obsojati, a ne? Ampak sam biti zraven, če te rab, ful narediš in seb pomagaš, a ne? Ker recimo si rekla, da si začela dost bolj gledati nase, na svoj mindset in da tudi svoje podjetje recimo transformiraš zdaj bolj v to sceno, ker verjamem, da na ta način lahko več daš, ne? Kaj bi rekla, da je tako v zadnjem času ena stvar, ki si jo spremenila in imaš občutek, da ti je življenje obrnila na boljše? Misliš o osebnem življenju ali... Čistko. Kaj si tela naredila zase? Mislim, definitivno največja razlika v zadnjih 3-4 mesecih je lih to gibanje. Uh-huh. Pač ful sem si, oziroma tako. Jaz sem že prej pač skozi športala, pač od Mayhanga imam to nekako, mi je bilo privzgojen in skozi sem tako pač čez life šla čez obdobja, a ne pač športa, bolj redno, manj redno, kakorkoli. Pač bolj, ko sem bila starejša, bolj sem v tistih sploh najstniških letih, uno, srednja šola, faks, sem šla čisto k, a ne. Mislim, tako res sem se opustila, pač, in sem šla, sam žural smo in to je bilo to. Ampak pol, ja, pač zdaj sem se pač itak mama gor dol, ful mal časa, ful težko vse, tisoč in en razlog, utrujena spet, a ne, tako. Ja. In pol zraven še ta biznis. In jaz sem na eni točki, polka sem malo tako testirala, pa treningi popovdne, pa treningi taki, pa pilates, pa weightlifting, pa gordol. In sem jaz gotila, ok, edini čas v dnevu, ko jaz lahko dedikatam time, čas temu, je zjutri. Ker pač popovdne imam jaz res tisoč in en izgovor, ki je dost legit izgovor, da nimam časa, pač da ne moram, a ne. Plus to, zvečer mi pa tudi ni sedel, ker me je preveč na hype ali in pol nisem mogla spati. Tako da, sem rekla zjutri, ok, sam jaz pač moram biti ob 9 v pisarni. In pač jaz ne morem.
kako ne zdaj to, a ne, kako, a ne gremo ob 6 zjutraj, sam ne moram, a skozi je bil ta, ne moram, izgovor, izgovor in ta neka samo sabotaža, ono, kaj se dogaja. In pač hodam drugač enkrat na teden na psihoterapije in jaz to pač govorim tam mojemu terapeutu in on tako, ampak kdo te ustavlja, ne, mislim, kaj je točen kle problema, ne. Jaz tako, ne vem, mislim, sama si ne dovolim, sama si nisem dovolila vzeti eno fucking uro v dnevu zase, ki bo itak pač potencirala vse ostale ure, ker bom toliko bolj v glavi, v telesu vse. In da sem si jaz dala to dovoljenje, da je ok, da tudi če jaz pridem 2x na teden ob 10 v pisarno in ne ob 9, da je ok. Yep. In ko sem jaz to zase naredila, bravo, pač... Svaka čast. Spremenil se mi je life. Ja, mislim, svaka čast, ker sploh se ne zavedaš, da imaš to moč, ker padaš v neko rutino, a ne? In ker naenkrat ti je bilo tep, tvoj life ti je bil dan nazaj v tvoje roke. In to je bil sam prvi korak, enkrat to unlockaš, da se ti bo sam nalagala. Točen to. A veš, pa se vem, da nima vsak v bistvu tudi čiste možnosti, a ne? Sej pač imaš določen, ljudje pač so v službah gor, dol, ampak, a veš, pa si pa pač moraš malo stvari presortirati, a ne? Pa pač popovdne nekaj narediš, ali nekaj, pa tudi, a ne, ful imamo to mame, da kar mislimo, da ne more družina brez nas. Ker tako, ja, ne, veš, jaz jim moram dati kosil, pa uno, pa tretjo, pač se lahko tudi tvoj partner to naredi. A veš, se bo ok, a ne, tudi to, da dojamaš si tako, a ja, pol ne boste kar vsi koncu vzeli, če jaz grem za eno uro, a veš, tako. In pač ja, si pol uno, in je vse pač spet stvar prioritet. In tako, a ne, nimaš časa, ne vzamaš si ga. Pač ta klasična. Ja, in pol, ko se enkrat vprašaš, a res jaz lahko dam srečo naprej, če jaz nisem srečen. A ne? Totalno. A veš, in ti, ker enkrat ti začneš na sebi delati, pa si ti najbolj pomemben človek v tem vesolju. Ne otrok, ne mož, ne kdorkoli drug, ti. Če sem, to je moje tako globoko prepričanje, da če bom jaz delal na sebi, da bom miren, da bom lahko sam akumuliral ljubezen, točno bom lahko imel to vse zadati. Med tem, ker če bom sam dajil, tega ne bom mogel toliko zakumulirati. Ne vem. Ful dober. Ne, točno to, the best. In spet, a ne, kot mama si je ful težko sicer to, kao moram najprej zase poskrbeti, ker ti tako nagonsko, ti pač ne moreš ga otroka tam kar pustiti. Ja. A ne, se hvala Bogu, da je tako, ker sem razmišljala že pismo, če ne bi imel tega hormona, ali ne vem, kaj točen je, to bi že... bi izumrl že kot rasa, kad tako kar racionalno pogledaš na ful velik situacij, si tako, ok, to bitje je zmešano, jaz grem, a veš, tako reče, kdorkoli drug na svetu, ki se bi tako pogovarjal s tabo in se obnašal, bi pač rekel, ok, čau, tako pa ostanaš, a ne, in zato smo, I guess, še vedno tle. Tako da ja, in to pač poskrbeti zase, čeprav je pa tudi še drugo, a ne, da po drugi strani imamo pa ženske tudi to, da pač takoj, kar rodimo, uno, zdaj moram biti pa spet nazaj, fit, uno, vse, a ne, in pa se začne to je pa ful nevaren, ker se ženske spravimo v to, spet ta I can do anything, a ne, tudi telovadam lahko, pa uno, pa tretjo, in pol se začne to, da si ti utrujena, vsega je preveč, to pa greš še telovada, če te neke agresivne vadbe in... Na silo, ne. Nekaj se nam dotikala mikrofona. To je trpežo. V glavnem, in ja, to je pa pač tudi druga taka pasta, ne, v katero se lahko ujamemo. Tako da pač ono sam tako prijazen do sebe, pa čas bo za vse. Jaz sem mislila pač, da ful zamujam, da kar, bet, jaz bom zdaj eno leto doma, a se vi zdaj bavate. Tako, no way. Zdaj sem, in sem obakrat sem ostala praktično celo leto doma, in sem full happy. Res, to sem pa tako vesela, da sem naredila. Sicer sem skozi vmes nekaj brcala, pa mi je žal, da sem, tako bi bilo boljš, da ne bi. V smislu, a ne, skozi sem se nekaj vtikala v stvari, pisar in gor dol. Ampak ja, lej, sem prijaznost in tako, ko si rekel, ono. Veš, jaz sem eno vajo, sem začel delati, ker se mi je zgodil nedolg nazaj,
Se, až bebo vedel. A se spomniš, ko smo imeli sestanek in je ratalo vse overwhelming, uno, vse je prišlo za mano, veš, pa salesi za workshop, pa buzzwords pivotiram, pa en app še zraven razvijam in tako sam prahaja, ne? No in jaz se uležem zvečer v pojslo in meni misli, ne nehajo, ne, ok, v redu. In meni samo pač se ozavest, čas je, da daš fokus nazaj nase. Sam tako, en glas mi je to rekel in ta glas je odmeval v drugih. Ne? In jaz tako, ok, good, bom začel jutr. Ne, začel boš zdaj. Jutr je dan, ki imaš veliko stvari za narediti. In jaz sem razmišljal, kako bo šlo vse narobe. Ne? Veš, uno, črni scenarij. Un bo skenslo, ta bo un, to bo tret, še až bevš v stran. Veš, kar pridejo ti ene take neboloze. Veš, ne, to je res, stari, to poslušaj to. No in sem si jaz rekel, evo, vaja. Predstavlj si, da vsako stvar, ki boš jutr naredil, se bo zgodila boljš, kaj misliš, da se lahko zgodi. In sem šel odzjutri. Ustanem, ok, kaj najboljša stvar, ki jo lahko naredim? Da se obrnem Hani in jo malo stisnem. In to sem drug dan prva stvar naredil. Sem mi dal lupčka, sem šel naprej. Ok, druga stvar. Kaj bi lahko to bilo? Dihanje. Sem šel delati dihalne vaje. Sem naredil dihalne vaje, dolg, po enem tednu jih nisem že delal, spet sem prišel v nek tak boljši flow. Naslednja stvar, ja, počas bi mogel pisarno, ne. Trening. Grem na fitness, po fitnessu še en malo težji klic naredim za eno punco, ki sem zaključil sodelovanje. Pa veš, da so take stvari, ki si prejšnji dan tako, oh, fuck, pa bo, kva si umislen. Ja, te žrejo lahko celo noč. Brez problema, ful lepo sprejela. Jaz tako, pizdo, stari, vse se dogaja res lepo, ale. In sestanki pol naprej, dva consulting sessiona sem imel ena na ena, kaj veš, da ti energijo poberejo, ne glede na to, na kjeri strani si. Jaz sem prišel domov, stari, poln energije. Top. Sem rekel, fuck off. In kva sem si jaz prejšnji večer delal v svoji glavi? Ej, a pa si prejšnji večer, kaj si rekel, da si pomislil, kaj bi bilo, če bi šlo vse ful boljš, kakor si si predstavljal, a si si pač že te scenarije nekako v tej smeri predstavljal? Točno tako. Točno tako sem si predstavljal, kaj se je pol zgodil. Ni bilo zdaj v piko, a ja, veš, no, valde, ampak ja. Bolj sem šel v to, kakšen občutek bi rad imel po te interakcije. Ne? Ja, in a veš, občutek je ful močna stvar, ne? Tudi manifestacija in vse to, kaj gledaš, pač dejansko to že imaš. Ne? In jaz sem bil tako v bistvu, jaz bom imel jutri en res lep dan, ne? Jaz pa se jaz zdaj sakiram in tako uno, misli. In zjutraj, ko sem se zbudil, v četrtek, ne? Prva stvar, ki se je zgodila, občutek, oh fuck, stari. Una slaba stvar. In sem si sam rekel, ok, test. Pust misli, da grejo, kje čutiš ta občutek, ki ti gor prihaja, kje ti slabo retuje, kje te je strah. In sam greš, pustiš, da gremim in kar enkrat si nazajmemo flowu in pol se je dan začel začenjati. Mislim, ja, to je čista advanced pač nivo samo zavedanja in pač poznavanja fulenih tudi teorije je bilo kle notarane. In se mi zdi, ja, da itak vse, kar narediš na sebi in vsako tako stvar, ki se naučiš, je sam plus. Tako sam, da ga, bolj, ko jih ponotraniš, bolj jih znaš pol ob pomembnih trenutkih vam povleči in uporabiti. Ne? In itak vse to, kar si opisval, ja, je čista vizualizacija in ono, tako, kar si rekel, ne, pač kaj hočem, da se zgodi, ali pa še huj, kaj hočem imeti, ampak kako se hočem počutiti. Ne? In to je čist drugo. In tudi jaz itak ful verjamem v te energije, ne? Da polka greš naslednji dan v svet, ne? Je tako, je, to se kar magnet, to se kar lepnate same take pač good things, a ne, glih zaradi tega, ker si tako pač magnetno nastrojen, se jaz ne znam tega razložiti, ampak pač vsi smo neki elektroliti ali kako je še to pa na koncu. A veš, plus, minus, pol se privlači, ta, uno, vse je tako celo fizikalno se da razložiti, a ne, te stvari. Tako da jaz ful verjamem in to. In vsakič, brez izjeme, uno, če si zjutri vzameš čas, pa če jaz probam tudi zjutri to. Če pred tamalimi ustanem, načeloma zdaj že ful velikrat. A veš, ono, sam tako, pa sem imela tudi ta journaling, sem delala, ne, to mi ful sede. Ono, pisanje prosto, brez, ne vem, grateful for, ne vem kaj. Kar pride. Sam pač, ono, bum, sam da pišeš, tako karkoli se, až tako, kaj pač, kaj prideš na terapijo, sam govor. In mi je to noro. Ker pol, kaj zapišem prvo kot prvo dam ven, ful me manj bremeni, in pol, kaj enkrat tam, se je tako, a ja,
A sam to je. A se v bistvu je pa čisto ok, a ne. Drugače mi pa sam štiri misli v poglavi švigajo, pa samo štiri so, ampak jih imam že dve uri in tako da ja, pač vsakič, ko imam možnost in pač ka, ne možnost, pač ko si vzamem ta čas, je pač dan neprimerno boljši in ful verjamemo to. Ful dober. Mislim, sej itak se ti začne pol risati neka nova slika, ki si tako uno, sploh v bistvu ni, mogoče bi pričakoval, da bi rekel, joj, zakaj nisem tega že prej vedel. A imaš kdaj ta občutek, da tako, joj, zakaj nisem tega že prej vedela, kaj jaz ga fakin nisem imel, stari. Jaz sem bi tako uno, ne, vse je tako, kaj more biti, razumeš, pač kul je, da je bilo tako, kaj je bilo. Ej, lih to, ka se večkrat, ne vem, tudi ko dobim vprašanje, aj, kakšno, kaj je kakšna napaka, pa ste, ti je žal, da ste naredili gor, dol, nekateri regrets, a ne? Pismo, a veš, da nobene stvari sploh ne jemljam tako, da mi je žal, da smo to naredili. Mislim, mogoče se zdaj zavedam, da ni bilo ok, ali pa da sem naredila, ampak pismo, če ne bi tega naredila, ne bi vedela pač, kar zdaj vem, ne bi doživela to, kar sem doživela, posledično ne bi bila, a veš, ne bi se vse ostalo zgodilo. In ja, pač jaz mislim, da se točno to vse zgodi, takrat, ko se more, tako, ko se more, in da moraš samo ono verjeti, da je dober to in ok in pač ono trust the process. Yep. Tudi ta druga stvar, ki je, ne, da si prijazen do sebe oziroma da sprejemaš sebe tudi takrat, ko se ne počutiš najbolj, ko nisi produktiven, ko se ti nič ne da, ko ti gre vsi na kurac. Točno to. Takrat, a ne, tudi to si ti in tudi takrat si moraš pustiti biti v tem. Ne forsirati, jaz sem včas ful forsiral. In to sem rešval, recimo, če sem se tako, če sem začel dobivati ta občutek, da ni dost narejen ali pa nek guilt okoli biznisa pa to, jaz sem rekel, ne, jutri pa vstanemo petih zjutri in gremo petih zjutri v pisarno. Takoj delati, ne. In je prav uno tako, ko sem dojel, ne, Miško, jutri boš vstal petih zjutri, pa boš te prvo stisnil svojo drago, pa boš naredil nekaj zase, pa boš v tišini sedel, pa poslušal ptičke. Takrat se bo še lepo začela kreativa nazaj prahajati. Ja, se strinjam. In evo, recimo, to je tudi ena taka stvar, ki ti jo otroci ful dajo. Zdaj sem se pogovarjala z eno kolegico in je rekla, ej, moja ta mala, meni se zdi, da je moja hči pač depresivna. Oziroma, jaz sem to tako hard rekla, ampak tako, a veš, da je, ona meni reče, mami, jaz sem žalostna in kaj ne zdaj naredim, a ne, mislim, tako, meni je ful težko in sem bila tako, ej, sam, v bistvu je ok, pač se tudi mi nismo skos super na 300% happy in uno na šponanja, ne, tudi ti imaš težek dan, si, a veš, in sem šla pol prav iskat spektr, občustev in imaš tako fulje hud, sem si rekla, da sem sprintala, pa si ga nisem še. Tako cel krog in pa imaš tako, ne vem, sreča, ne vem, nesreča in pa imaš znotri tega, pač fulbedne primere sem dala, ampak tako je vse razdelan in imaš tako naštetih, ne vem, 200 različnih čustev, ki jih mi kot ljudje čutimo. Ampak od otroka pa zahtevamo, da je skos happy. Da so tista slaba, ne? Pa pač, da, ja, da v drugih sploh ne sprejemaš. Ja, točen to. In, a veš, to otroka v bistvu tudi ful zatre, kaj je tako, ok, jaz sem ljubljena samo, kadar sem srečna. Shit. In je ta pressure, in so pol otroci pač itak depresivni. Mislim, a veš, ka, s čim nisem srečna, sem not good enough. A ne? In zaradi tega se mi zdi ful pomembno, da sprejemamo otroke v celom spektru čustev. Razočaranje, žalost, ne vem, jeza. A veš, čez, oni grejo čez vse to in oni to še ful bolj pokažejo, brez filtra. A veš, ka mi že klopimo, ja, pač slabo se počutam, ampak nam nobeno nač pokazala, povedala. Otroci pa ne. In pri njih šele vidiš, wow, kaj pa je to zdaj? Je, jaz sem začel študirati malo te zadeve. Itak, ki me tudi zanima psihologija, pa otroci sploh so me zdaj ful tako bolj not potegnali, pa Ana ima dva nečaka, pa ne vem, polovna štolfa ima tri otroke, pa sem bil skozi zraven v tem procesu na zadnjih, ne vem, 6-7 let. Ne. In v bistvu ta jok, ne, brez razloga, ali pa, a veš, Rene, to je nečak od Ane, je kar siten rato, kar naenkrat, ne? In v bistvu jaz sem prebral, da otroci se v takih situacijah soočajo s čustvi, ki jih ne poznajo.
da on ne ve, kva se njemu dogaja. Uh-huh. In da reakcija na to je... Sam ne znate ga povedati. Strah. Tako. Strah, a ne? Pa veš kaj tudi oni... Le, jaz sem tako velikrat, ej, še jaz ne znam upisati vsega, kar čutam, kako bo on. Točno a veš, to. Ko smo tako, kaj pa je, kaj pa je, a veš, ja. Ko ja ne vem, pač ni mi good, on pač izraža neko neugodje. Ja. A veš... In to je lahko spet, kako sem rekla, od 1 do 200 jih imaš tam na štetih, a veš. Ja, pa ni sam pri otrokih. Isto je pri nas, valjda. Veš, dokler ti to ne ozavestaš, pa ti sebe ne sprejmeš uh-huh. v vsakem čustvu, kaj je, a ne? No. Še teži, partnerja, a ne? Uh-huh. A veš, kva si sitna, povej mi, a ne? Uh-huh. Pizda, ne vem, pač na živce mi greš. Uh-huh. Kva sem naredil? Ja, ja se veš, ne vem, pač unot kogut je, lej, predeli po svoje, a veš, ta, da nisi takoj užaljen, pa da ni takoj ego uno. Ego. Ja. Kva sem narobe, kva jaz, mm-hmm. kva se meni to dogaja. Mm-hmm. Ja, totalno. Mislim, pač čist, se tako, kaj si začel, a ne, ful je magic v tem, a si sposoben, mislim, da, ne, a si sposoben, vsak je sposoben, ampak tako, da si res se spremaš, no. Tako, da vse, kar čutiš, je pač normalno, da vse, kar čutiš, je tudi ok, a ne? In da je to pač del življenja. In hvala Bogu, da pride noč, zato da je lahko tudi dan. Yep. A ne? Ker če bi bil skozi dan, tudi ne bi bilo čist good. In ja, pač vse ima tudi nek svoj namen, a ne? Tudi v bistvu vsaka, pol šele vidiš celo to rast tekom življenja, ti dajo v bistvu težke izkušnje. Ja. Vse načeloma, kadar si ti, kadar je vse happy, pa vse popolno, takrat se ne dogajajo glih neki ful veliki premiki. Kadar ti je pa nek ali težko, ali ne vem, od strahu do, ne vem, treme, do, kaj se jim, neugodja, karkoli, takrat se pa dogajajo premiki, a ne, in neki. Ne vem, če si slišala ta rek, ampak za dane uh-huh. tako v piko to, kar si zdajle povedala. Uh-huh. Ne žel si lahkega življenja, žel si čim več moči, da lahko čim težje življenje shendlaš like a boss. A ne, da se kle yeah. skriva un fulfillment, ite, da se ne vemo, kva je yeah. to, kva se sploh tako dogaja. Je. Yeah. Kdo sem jaz, pa kdo si ti, pa zakaj mm-hmm. veva drug za drugega, da obstajava. Mm-hmm. Ne? Gremo lahko čisto globoke sfere, ampak... Yeah, yeah. Ne, noro. Mislim, se meni je tudi en ta, sicer ga ne znam na pamet, čest cel quote, ampak uno, a veš... gibati se vsak dan je težko, ampak ne gibati se je pa tudi težko. Biti debel je težko, mislim, biti fit je težko, ampak biti debel je pa tudi težko. Ja. A veš, in pol imaš tako naštetih ja. In pol choose your heart, a ne, izberi v bistvu je, svoj ja. Težko. V bistvu je, ali ti bo težko zaradi izkušnje, ali pa ti bo težko zaradi obžalovanja. Posledica neka. Ali pa posledice, ja, ja, ja. Ne, se ga spomnim, ja. Ja, no, ta se, tega sem večkrat zasledila in mi je prav tako, ja, pač, veš, vse ni nač izi, vsi imamo svoje stragle, vsak dan, ne, pač ni tako, da en pa, ne vem, je ja. Pač izblažen, mogoče kakšen menih v... v kakšnem budističnem templu, da je še najbližji temu, a veš? Vse to so pol ekstremi, itak, itak. Ja, ja, ampak čim si pač v temu našemu sistemu, vsakdanjemu življenju, imaš pa na vsakem koraku stres. Yep. In isto je pač pol pri otrocih, a ne? In oni pač to cel dan držijo vse in pa pridejo domov v varno okolje, tle pa lahko spustim vse in pol je sam uno tornado. Ampak pač nimaš kaj, pač ja. Pustiš in čakaš in stojiš ob strani in pač dihaš in meditiraš in upaš, da se ti nav zmešal. Ja, vse to. In pol tako, pač veš, tako se mi zdi, da sem res tako tudi pol v perspektivi, ko gledam stvari, ki se pač dogajajo v firmi, sem tudi tako, kva, ja pač, jebi ga, kontejner zamuja 3 dni, whatever, pač 3 dni bomo brez zaloge, v redu je. Mislim, a veš, ka bi se lahko tuk sekirala, da bi, ne vem, si vse lase popula. Včas mogoče si se. Itak sem šla ful čez ta obdobja, ker sem se za vse sekirala, pa mogoče za te, mogoče sem najbolj spustila kle v povezavi z ljudmi. A veš, tako, ker sem osazga, tako intenzivno doživljala in dojemala in tako
ta odnos v smislu, a ne, pač, ja, jaz moram, ne vem, za vsega sem odgovorna, da se dobro počut, da je vse, a veš, tako, ko sem enkrat spustila in sem si rekla, a veš, lej, pač ful še vedno hočem imeti iskrene odnose in biti ono, pač hočem, da je človek v našem okolju, da se počut the best, ampak v trenutku, ko se pa ne počut več the best, oziroma, ko čut, da nas je prerastil ali karkoli, da rabi novo izkušnjo, sem pa tako, ja, please, lej, ful te podpiram, sam, da si ti happy in tako, mi bomo najdel drugo osebo, tako nula zamere ali karkoli ali strahu, pač res in sem toliko pomerjena. Ker tudi, a veš, v kontekstu, ne vem, pa zakaj se ostali toliko ne sekirajo, pa a veš, zakaj ostali ne ostanejo kle do 8 zvečer. Pač ne, nehi to si delati, to je ne fair pričakovati od ljudi, ne rabaš tega sploh, a veš, ok, mi smo začeli, smo bili tako, ne vem, 23 let stari, a ne. In takrat imaš itak energije 1000-krat več, volje do life-a, do vsega, do dela, vse je tako. Zdaj sem pa tako, lej, pač v redu je. Mi kle še vedno verjamem, da delamo ful dobre stvari, da delamo v svoj maksimum, pač vsak da od sebe vse, ampak tako, pol pa pač gremo tudi skrbeti za svoj life. A veš, tako, da in sem tudi nekako to sprejela in je bilo pol tudi ful lažji vse skup, tako handlati vseh, vse ljudi in vse. Ker svalih pri temu, pri odnosih, a ne, z ljudmi, bi se dotaknil parih zadev, ki mislim, da so pomembne in da lahko marsikomu pri tem ful pomagajo, če malo zavesta. Ne? Prva je, da sprejmeš ljudi take, kot so, a ne? In da nimaš nekih pričakovanj, ki jih ne skomuniciraš na glas. Dej mi malo tem povej. Ta drugi del se mi je zdel še boljši. Jaz recimo to konkretno stvar, ki si zdaj rekel, najbolj sem mogla dojet pri Anžetu, se pravi pri partnerju. Tako, prvo kot prvo, ne pričakovati, mislim, nehi, ne silc v to spreminjanje, sicer jaz nikoli nisem imela tendence po tem, da bi ga hotla spreminjati, ko imaš ful velikrat te neke, ja, jaz bom pač njemu pomagala in ga rešila, pač jaz tega sicer nisem imela, ampak je bilo pa ful velikrat tako, da sem jaz nekaj pričakovala, ampak povedala pa nisem. Jaz imam tako, a veš, jaz sem se mi zdi v osnovi ful introvertirana, pač sem tudi edinka in tako, a veš, v otroštvu sem se ful veliko tudi sama igrala in tako in sem imela jaz te zgodbe v glavi in te moje dialoge v glavi in meni se je ful velikrat zgodilo, da sem si naredila cel dialog z Anžetom, kako jaz njemu nekaj razložim, da meni, ne vem, to ni cool ali nekaj se je zgodilo, da je drugič to nared. Ampak pa, veš, je on pršel, pa se je glih nekaj zgodil, pa nikoli nisem tega na glas povedala in pa se je mogoče naslednjič isto zgodil, ali pa uno, itak pač, če ne daš ven, ostane tam, ne. Skratka, in sem ful, v bistvu še vedno moram ful na tem delati, no, da pač probam več skomunicirati moje misli. Recimo danes, sva se z Anžetom 1 uro pa pol pogovarjala v pisarni, v bistvu o nama. Bravo. Bravo. To so po moje nazadnje počela, ne vem, pol leta nazaj, ampak včeraj zvečer je bila spet ena scena doma v smislu pač te otroca, ne, a veš, ko so pol oni nemerni, pa neki, a veš, ta mala ni hotla zaspati, pa se je kar neki tam drla in pa se kar midva počva, a veš, ka ne veš, kam bi to energijo in pol kar drž. Ja, ja. Glavnem, ful stvari se nam dogaja v pisarni, 1000 odločitev je bilo treba sprejeti, ampak sva prav tako, tam sva bila in sva se začela pogovarjati in sva, obadva sva na vsake 15 minut pogledala na uro, tako, oh fuck, zdaj je spet sestank, ampak sva ga tako zavestno zignorirala, pa mi je bilo sicer full bad, tako načeloma tega nikoli ne naredim, ampak danes je bilo res nujno. Treba. Tako, ker če ne bi tega naredila danes, sebe ste dala na prvo mesto. Vprašanje, kaj bi se pol popovdne ali pa zvečer dogajalo doma. A veš, in to so, ne vem, po moje sva celo prvič to naredila na tak način. Ja, ja. Res, ampak sem toliko vesela zdaj, ker sem tako pomislila, da sva to naredila. Ja.
da wow, pač tudi če nismo sprejeli one odločitve, pač one škatle bojo prišle dva dni kasneje. Mislim, full bad sicer, ne, kaj pač čaka, ampak tako, če ne bi mi dva to znaredila, bi, a veš, bi se zvečer, ne vem, ja. Bi bilo sam še bolj bad. Ja. Tako da ja, no, kar, to, kar si rekel, pač to sprejemanje ljudi in tudi, valjda, ki je še odnosu starši, sprejemanje staršev, ja, to ja. Sem tudi mogla ful narediti. Pismo, ja. Pa ne, da sem imela kakšno zelo travmatično izkušnjo ali pa tako, ampak, a veš, itak, jaz verjamem, da vsak starš dela optimalno, kar ve. Uno, največ da od sebe, kar v tistem danem trenutku ve, pač, ok, najbrž je kje tudi kakšen zloben, I guess. Ampak tako bi rekla, 99% ljudi pač se potrud, uno, in vse da otroku. In pač šele pol, kad dobiš svoje otroke, vidiš, a ne, pol se ti začnejo risati slike iz tvojega otroštva, tvoj odnos, starši, ti, kaj so tebe starši učili, kako so se starši s tabo pogovarjali, kaj so oni delali, lalala. In kad tudi njih sprejmaš take, ka so, je tudi toliko osvobajajoč feeling. Uno, lej pač jaz verjamem, da sta takrat naredila najboljš, kakor sta hotla in zame in vsak zase v končni fazi, a ne, kad dojamaš, da ti nisi središče sveta, jo. Pač moja dva starša sta se ločila in takrat, jaz sem pač tu čak, kako to mislite? Meni se je zdaj svet podaril. Jaz sem kle. Stara? 10. Oh, fuck. Ja. Jaz sem kle in zdaj ni več sveta okoli mene. Kaj je to? In pač sem jim zamerila, sem zamerila, veš, tako težko je to sprejeti, ampak šele zdaj, ko sem pač jaz odrasla, ko imam jaz partnerja, jaz otroke, sem tako, a ja, se starši so tudi ljudje. A veš, oni imajo tudi svoje potrebe, tudi svoje čustva, tudi, ne vem, zamere gor, dol in pač, ja. Valjda, na eni točki moraš poskrbeti tudi zase, a ne? Men, recimo, jaz sem se s tem soočil, ko moje dva dedek pa babica, edine dva, ki imam še živa, nista na poroko prišla moja, ne? Ja, in recimo, zano sva se palala in ona je men, moja babi je ful strah vsega, veš, vsaka pot, vse, ono, one dva sta blkane doma, boh nade, da se moje mami ne javo en dan, oni se spele, mene kliče, ne? Ja, ampak, a veš, jaz sem tako, zano sva se furala v avto, no, pozabil in jaz sem pač govoril z njo po telefonu in ona je rekla, veš, nas ne bo, a ne? In Ana, kaj, kako, kako lahko, pa to, pa edini vnuk, mislim, edini vnuk, prvi vnuk, in tako, Ana, lej, ok, v redu, daj ven iz sebe, ampak meni je gut. Ampak tako, kako ti je gut? Sem rekel, ja, pač, meni je gut, veš, kaj so oni meni vse dal, ker sem bil jaz tamav stari. Jaz sem bil 3 mesece pri njih na bazenu, ona je z mano, to sem toliko ljubezni dobil, jaz jo še zdaj čutim. Če se oni odločijo, pa jih pač ni, kaj misliš, da bom jaz komu zameril? Lepo te prosim, hvala Bogu, stari. Sem rekel, kaj če bi šli dol na poroko, pa bi imeli nesreča? Kaj če za to niso pršali? Ne, in je pač ful tako, tudi ona rekla ono tako, wow, ne, kako lahko pač shendlaš situacijo na tak način. Sem ono, stari, ne obsojem odločitve nobenega, lej, dela tako, ka najbolj zna. Ne moreš prisiliti ti enega v neki, zato da bo te pogodil. A če bi res enega prisilil v to, bi se pol ti bolj počutil. Itak da ne, ali. Ja, sploh pri teh dogodkih, ki so tako malo, a veš, malo so šov, a ne. Mislim, itak se poročiš ful lepo, ampak tako ja. Ti narediš tudi cel dogodek zaradi samega dogodka, tako, až po eni strani se mu daje tak ful ogroman pomen, po drugi strani je pa sam ena ful huda žurka, a ne. Tako da, pač ful dober, da, da tudi ne, a veš, ali ne vem, zameraš, ali kukar kola, ne. Tako da, ja, pač again se pokazal, kako si pač zrel, ali kaj ne rečem. Pismo, ja, se tako, ko se pogovarjam pol z ljudmi, a veš, pa ko vidim tebe, recimo, ko sem te spoznal že dosti dolg nazaj, ne, pa zdaj, pa sem tako, no, vidim neke podobne vzorce rasti, a veš, kaj začutiš pred človekom mir. Veš, ono, vibes don't lie, ja, ne? Ja, ja, ja. Tako jaz sem to že na SMK, kaj sva se recimo pogovarjala, sem ful tako začutil, ono, tako. Res. Ona ima toliko za dati, stari. Tako, ono, kako bomo to mi spravilo? 5 minut, a ne? Ja, in zdaj to sem že takrat až beto rekel, se spomniš? Sem rekel, stari, jaz bi z njo lahko govoril tukaj zdaj 1 uro, cel podcast posnel. Ampak to je bilo zato, ker tako, tako, kaj si sama rekla, ne, veliko si spustila,
kar pomeni, da tvoja ta prava energija lahko ven zasije, plus velik bi rada dala tega naprej, ne? Kar pa mislim, da ti zgradi ta pot, ki prevzameš odgovornost, podjetništvo, ne? Ti stojiš za brendom, tvoja faca, tudi sama sebe v videu daješ ven, stojiš za svojimi produkti, ne? Da ti pa da pol nek vzvod, da ti ni bed povedati tega, kar ti misliš, da je prav. Uh-huh. A ne? Mislim, se to je drugač ful težko. Ja. Tako pridati do tistega kora sebe, najprej sploh se slišati, pa pa pač si spet dovolj ali pa upati to dati ven, a ne? Ampak jaz tudi to vedno rečem, pač tako je edini način, da se lahko zgodi nek magic. Yes. Da smo vsi točen tisto, kar smo pač stran od vseh teh lupin, ali pa čim več lupin stran, in damo tist del sebe, tudi v pisarni, a veš, to tudi sodelovcem tako rečem. Zato, ker sam tako bo vsak prinesel svoj delček in bo na koncu ratal neki amazing. Ker če smo pa vsi že od štartu uno in the box in po pravilih tako, ka more biti, ja, pa bo pa pač prišel sam še en navaden basic thing, ki, ne vem, ga na AliExpressu naročiš, sem tako rekla. A veš, in tu se, ali je to zdaj fotografija, ali je to content, ali je to produkt, ali je to, ne vem, v končni fazi naša kultura, ali karkoli, a ne, pač samo, če smo, če mi prinesemo nek ta svoj košček, identitete oziroma te neki, kar nas dela posebno, tako pač rata skupi neki ja. Posebenega. Ne? Ja. In čim pa to omejevanje, sploh punce se mi zdi, da imamo to ful... Misli. Joj, pa kaj bojo mislili, pa kako, pa in jaz sicer si tako mislim, ampak ne upam tega reči. Ja, tega je ful. Ja, sem klebiti nekaj dodal. Res, jaz mislim, da moški v isti meri, samo tem še manj govorimo. Veš, mi imamo pa še ta statusni problem, da mislim, jaz ga nimam, oziroma probam tudi mladim pokazati neko nov ideal moškega, kaj bi rekel, ne vem, na kakšen način, kaj se meni zdi prav, ne. Je pa to, da moški pa moramo biti, veš, uno, nam pa more biti good, jasno, ne. Ženske še zmeri pač lahko malo pojamrajo to, moški bok ne deja, ne. Ne. Ti moraš narediti svoje, ti moraš poskrbeti za to, poskrbeti za uno, poskrbeti. Bog ne daj jokat, bog ne daj pokazati, da si šibek. In je uno tako, koliko še več tesnobe se pol nabira. Ful, mislim, grozen mora biti, ker vem, ja, vi ne sam, da ne govorite to na glas, ampak tudi med kolegi, tako se to sploh ne odpira teh debat, ne, da je komu težko. Mogoče, da sem pa že to opazila, da zdaj, odkar imamo otroke, pač, a veš, kaj imajo še frendi, vsi otroke, pa tako, da so se začeli tudi fantje pač več pogovarjati, kakšne take težke teme, ampak v zelo omejeni obsegu. In pač jaz se tudi ful skos smatram, da rečem že tudi tako, ej, se veš, pač meni res lahko poveš, ne, tako, we've been through a lot, pač tako, plis ne se nazaj držati, plis povej mi tako, sam daj prostor. Ja, ampak je ful težko. Tudi, če ti ne pove, verjem, da s tem narediš ogromno za njega, tako iz vidika moškega ta zavetje, ki nam ga vi lahko date kot ženske, a ne, to ful pomen. In enako, pomen. Enako ja, nazaj, ito. Pač mi smo sam tako uno, le, jaz bom naredila vse, raztrgala se bom, skuhala, pospravljala, naredila vse za otroke, sam daj plis, ka prijaš domov, mi reči, da sem carica. Yep. Pa tako, da reči mi, ej, respekt, tako, toliko te imam rad, uno, nisi tako... Nisi samo umnevna, ne? Ja, pač tako, res občudujem to, kar delaš, mislim, tako, daj mi malo kredicov, a ne, ker se vem, se pač, zdaj sem šla v to tipično vlogo, uno, kao ženska, ne tipično, kjer je besede, uno, stereotipno, kao žena doma, housewife, mož prinaša denar domov, ampak... Kljub temu pač en ta rahel vzorc ostaja, ne, tako v smislu, saj pri nas, no, pač jaz imam še vedno večino teh, pa ne sem gospodinskih upravil, to si še nekako razdeliva, ampak tako bolj, kar se tiče to za otroke, tukaj sem prej rekla, imajo vsi za obleč, ne vem kaj, ne, ampak tako res, da, ne da mi pride pa tako, e, kva, a dežnikov jim pa ni skupla, ali kaj, mislim, tako, halo, kupla sem 82 tisoč stvari, tako, pač, sorry, dežnik sem pozabila, alo, a ne. Tako da ja, pač nekako v tem kontekstu se mi zdi, da si moramo podpirati. Ja,
sigurno se strinjam in sem vesel, da so šla v to debato. Moški mora ženski pustiti biti ženska. Ženska mora moškemu pustiti biti moški. A ne? Zdaj, kar se je začelo dogajati tudi s temi, ne vem kar, koli to je, balkane v Ameriki tam, da se vsi sami odločajo, kva so, a ne? To se ne bom šel, to neč bat. Ne boš ti tako, bom mogla zmara trpeti ta podgovor na podcastu. Ampak, kako dati mnenje, pač sprejmi vse take, ki so. Sigurno, lej, ampak če se mi pogovarjamo o tem, kaj kdo drug mu lahko da, da bo ta odnos grajen, da bo se nadgrajeval, da bo je otroci dobili ti skarabjo. A ne, sej pis, da ne odkrivamo tople vode, stari. Sej smo se, ne vem, no, sej smo se nekaj časa razvijali na tem svetu. Exactly. Pa pite Boga, koliko še civilizacij pred namo, ki so izumrli. Yeah. So pršli do istih, a ne, stvari. Točno to. Ja, ampak ne, v teh tematikah se res, res premalo govori. No. In jaz sem ful hvaležen in vesel, da imam okoli sebe tipe, kolege, s kjerimi grem lahko v globino. Ful, a veš, ne glede na to kvaja, ne, pa je, mislim, ni uno sploh, to so najboljše debate. To res ono še en kozarc viski, jesi da zran cigaro, stari. Greš v globino, uno, odpiraš rane iz preteklosti, rešuješ traume, lih zanj sem se s Tomijom Krušičem, ne vem, če ga poznaš. A, ne. Ne, ja, no, en dizajner, moj dober prijatelj, obognu sva se dela do 3 zjutraj. In sva se pogovarjala o njemu in lihtko oči umrl kamena, ne, in sva šla to tematiko noter in čez kva sva šla in uno. Pa ni bilo uno žalost, niti nisva nekaj, da bi se ful jokala. Sam pač takrat se je neki ven dajal čez un ogen, pa je šlo, pač, a veš, lažji si se počutil, ne. In več, kaj to delaš, bolj, kaj to rata normalno, tudi med drugimi. V večjih družbah se pol to posledično začne delati. Ej, ne, mislim, meni se zdi, da smo vsi tudi tako, vedno bolj tako družba odprti za vse te, ne vem, če rečem, malo bolj napredne obnašanje, tako od tega, da se pogovarjamo o stvarih, do tega, da se pač ful zdaj že več ve o vzgoju otrok, o pač odnosih, vse to, a ne, in vedno več folka tudi to bere, se pač govori o tem in ful se strinjam, da je o tem treba govoriti, za tega, da se pač normalizira in pač ja, da se to rata nekaj normalnega, kar pač je, a ne. Mislim, sej, če vidiš sebe, pa skozi sebe svojo resnico govoriš, se to po defaultu daje naprej, ne deli. Prej si rekla, da ti je ful pomembno, da spuščaš stvari. Kaj si s tem mislila? Bolj, da spuščam to kontrolo, pa nadzor, pa ta perfekcionizem. Pa identitete? Mogoče niti ne toliko v tem kontekstu, ampak jaz, kar se tiče tega, ja, da probam spustiti, je to pač, da nimam konstantno kontrole, da moram jaz držati vse niti v rokah, da sem za vse odgovorna jaz, za dobro in slabo, a ne vse, kar se je slabega zgodil, sem jaz kriva, do tega, da pač ene stvari pač ne moraš sforsirati in pač ful je dober, jaz ful verjamem v to, da moraš imeti vizijo, da moraš imeti cilje, da pač neki kar te drajva naprej, da imaš pač, ok, v kontekstu tega nek passion, kukarkol, ampak daj probi ne tako kontrolirati vsake pikice v tem procesu, ker je nemogoče in pa si spet sam razočaran in pač ne moraš malo spustiti, pa se bo že zgodil takrat, ko se bo, pa tako, ko se bo mogel, ampak ful je dobro, da delaš v tej smeri, ampak tako z nekim tem, ful se trudam v življenje pripeljati malo tega lahkotnosti. A veš, tako, da ni vse tako težko. Yep. A veš, da ni tako to, pa še to, pa ful plano, pa 20 to-do lista, pa uno. Ne, da ni tak, teži, kaj dejansko je. Tako, tudi to. Yeah. In celo obratno, da je mogoče lažji celo kot dejansko je, da probi pač tako malo lej bože. Ena stvar, ki sem se jo enkrat spomnil, ko sem bil v hajpu, ne, se pravi navdušen za popizdit. Ne? A veš, ko sva se prej pogovarjala tudi o teh dobrih čustvih, slabih čustvih in kako moramo sprejemati začeti tudi ono. Enkrat sem pomislil na balans, ne, koliko je vse v ravnovesju in to se je tudi govoril, govori se dosti o teh spiritualnih knjigah in vsem, ne vem, če si brala kaj Eckharta, Sadguru, ja, te bolj tako površno. Okay, ti bom kaj priporočil. Dej. Ful dober. No in sem si predstavljal, a veš to nihalko, a ne, kaj jo primaš in zaniha iz ene strane na drugo strano, ne. Kje se ustava, ne? Ustav se na sredini, vedno, in kle miruje.
Torej, če ti rečeš, ok, v redu, jaz hočem mir v svojem življenju, zato ker mir nima nasprotja, načeloma. Ne? To, pač, sreča ima žalost, mir nima nekak nemira, ker kakor je nemir, si v eni drugi emociji. Ne? Zanimiv. No in sem rekel, ok, v redu. Se pravi, mi kot ljudje naravno, ko smo v teh slabih emocijah, želimo sam mir. Ko smo v dobrih emocijah, pa ne želimo miru, hočemo pa tam ostati, ne? Ampak je balance porušen. In zdaj sem tako gledal, ok, v redu, se pravi, kaj če jaz začnem, takrat, ko sem v teh tudi hype emocijah, si pustim jih čutiti, ampak vem, da to ni to, kar iščem. Ne? To je tudi pol una, ne iskati veselja, ne? Išč mir. In sem bil tako ono, wow, stari, to ima toliko enega smisla. In sem se začel zavestno, takrat, ko me v hype vlekel, sem se začel pominjati, lej, ni to, kjer hočeš biti, ampak pač sprejmi tako, kaj je, zdaj pa pet počas proti miru nazaj, ker tam je balance, tam si najbolj srečen. No in se mi je začel dogajati, da tudi, ko sem bil v slabih emocijah, ne, sem isto rekel, ne, sem rekel, lej, pač sprejmi tako, kaj je, ne, ampak pač greva počas nazaj v mir. Vedel sem, da bom prišel do miru iz obeh strani. Dobar. In sem se ful umiril, tako, nasploh o življenju. Situacije mi niso toliko več nočem reči, razfukale, sem rekel. Ful mi je zanimiv to, ker jaz sem točno to ful dolg predelvala, pa še vedno predelujem. Jaz sem pa ta oseba ekstremov. Jaz sem tako super happy in takrat, ko sem, mislim, happy, tako čutam in hočem čutiti tako na 250%. In grem na gor na 250 in pol na 250 dol zabijam in gor in dol in, a ne? In to je v bistvu točen to, kar je tako naporno. Ker vsako to sicer gor je sicer ful dober, pa zelo je tako addiktiv, a veš, tako hočeš pol skozi to, ampak pol so pa paci na tla toliko bolj boleči, a ne? Tudi, če mogoče sploh niso to grozni. In točno s tem sem se ukvarjala tako 14 dni nazaj, da kako bi lahko bilo to vse mečkam bolj kle na sredini. In tako, a veš, imela sem drugač en tak moment, šit sam, a je to pol na nek način, nočem reči poraz, ampak tako, a je to neko, da se moraš nekako sprijazniti, da nekaj tudi manj čutaš. Oziroma, da takrat, ko je ful dober, da si kao ne pustiš, da ti je toliko dober, ker jaz pač res intenzivno čutam, a veš. Ja. In sem se nekako, pa sem zaenkrat, če nisem čisto odkrila rešitve, ampak prav tako sem bila, joj, a pa je to zdaj sploh ok, a ne. Ampak res pa ne morem, kako toliko dolg delaš, toliko gor, dol, si pač utrujen. In pol na koncu mogoče celo res nataš malo tako nem, ka pač, ker če se ne prisilaš sam, da si v tem v balansu, pol rataš kar flat, yep. Po mojem. To je, ja. Mislim. Ker ti je pač naporan in pol nisi ne vesel, ne žalosten več, ker vse si tako se distanciraš od teh čustev ali doživljanja vsega. Jaz mislim, da tukaj ful dobro razmišljam, mislim, všeč mi je, kam si šla. Mislim, da tukaj je ta trenutek bistven. Torej, da je point v tem, da se ti čutiš točno taka, kot takrat si. Torej, če si ti happy, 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 ekstazično, čut se točno tako. A ne? Problem je pričakovanja, da bo tako ustal. A ne? In pol je on crash tok večji, zato ker, ne, zakva sem zdaj kle? Če bi bila raj kle? Yeah. Ja, ne, sprejet mora tudi ta del, a ne? Tudi, ker si kle, čut, da si kle, ampak point je odzadi, če se boš v kjerikoli te situaciji ustavila, umirila, zaprla oči, pa čutila samo obstoj, bo isto. Mir bo. A ne? Ne glede na to, ali si nahajpana, ali nisi nahajpana, ali si na fertik žalostna, lahko prideš do iste pač te točke miru. A ne? Yeah. In mislim, da to je tist, kar se moramo zavedati. To je tisto bistvo odzadi. In pol rata igra. Ne rab me toliko pomena to, kaj gremo gor kle, pa kaj gremo gor na drugi strani. A ne? Un zad ima pomen bistven, če mene vprašaš. No. Pol ti tudi stvari ratajo lažje, ker se ne navezuješ toliko na njih. Ne? Yeah. Joj, zanj sem bila pa toliko happy, ker sem to naredila, pa sem danes isto naredila, pa nisem happy. Yeah. Zakaj ne? A ne? Spet ta pričakovanja, pa razočaranja. Ampak jaz mislim, da tako, to sem mislim, da sem si dal na Twitteru status. Jaz mislim, da se v meni dogaja težka borba med stoikom pa hedonistom. Točno to je. A veš, kaj mislim? Ja. Mislim, da je to to, ali? Ja. Da, če nimaš tega hedonista, se zato imam tudi ta tatu. Vidiš te dva angelčka, ne?
ta roka cela ljubezen, ampak ta ima vinček v roki. Ker jaz pač mislim, da, če, da, da smo na tem svetu tudi zato, da pač uživamo. Ne? Ja, itak, da začutimo momente, da zanj so šla na veliko, stari sem gledal mah na skali in sem bil tako, zakaj jaz pre nisem dojel, da je to tako lepo. Sonce je veš čez, ki gre po naravi, sem tako, kaj mi imamo človek. Ja, te mehne stvari. Ne? Ampak da to opaziš, ne? Veš, ne da si uno, to itak nima smisla, nima pomena. Mm-hmm. Pa če sem sam to odzadi, ki zdaj to vse opazuje, to sploh itak ni realnost, to je namišljeno vse v moji glavi. Fuck that. Devih je dodista. Ja, jaz sem isto tako. In pol isto sem tudi tako, ki gremo, ok, jest, a veš, tako, pa pol hoče vam žedna naročiva isto jed. Pa jaz tako, ja, ne bova, pa bom pa jaz neki druzga. Ja, veš, tako, ne, pa bom jaz neki druzga, ki mi je tako, ne, jaz hočem probati ful stvari, tako, dej mi še tega, veš, tako to. Tako da, ja, ful zanimiv, no. Ej, taj malo triki. Ampak bo zate po moje pisan na kožo. Dej mi life lesson v 60 sekundah. Kaj, moj life lesson? Ali tvoj da kakšen lesson. Način? Tvoj life lesson. Predstavlji si, ti ga bom dal še malo težjega. Predstavlji si, da jutro umreš. In zdaj moraš pustiti svetu svojo modrost. Ampak imaš samo 60 sekund časa. Kaj bi rekla? Jop, tukaj se da zajebavamo, Stela. Zdaj tako, jaz mislim, da moraš v življenju ful uživati in si pustiti kot otrok ali pa v otroštvu pa mladosti biti mlad in pač doživljati te stvari tako, kakor jih je treba, mogoče hle tudi malo izhaja ta moj ekstremizem, ampak tako sem vesela, da sem veliko stvari doživela. Ampak ena stvar, kar se mi pa zdi ful pomembna za to, da si lahko srečen v življenju, je pa to, da najdeš nek svoj purpose. Nek namen oziroma neki karte na nek način tudi veseli in drajva naprej, ker v trenutku pravijo, veš, kaj mi zgubimo ta nek namen oziroma, da smo za neki tukaj z razlogom oziroma kaj je naš doprinos, da ker tega nimamo več, da takrat umremo. Tako da pač ja, have fun, a veš, ono, paid all in, ampak tako, dej skozi išč tudi, kaj je to, kar te osrečuje, kaj je tisto, kar lahko daš svetu, a veš, sprašuj se, probavi in pol, ko to najdeš, sam paid noter in pač raziskuj in, a veš, življenje ti bo samo prineslo v bistvu vse izzive, dobro, slabo, ne vem, tako vse, kar pade noter, ampak se mi zdi, da to res moramo imeti, da sam ne uno lebdet pa čaka, da te življenje odbija. Wow, bravo. Tako. Picasso ima en rek, ne vem, ga že slišala, the meaning of life is to find your gift, the purpose of life is to give it away. Oh, wow. Ti še, ful dober, ja. Mogoče greš na kakšno ekvaflaško. Ja, mogoče. Pa nam je Picasso spod, da piš lahi. Dobiš. Ja, ne, dobro. Meni je bil ful všeč, ker ni je bilo tako. Nisem še na tok simpel način slišal, da bi nekdo tok dober dejansko definiral ta dva pojma. The best. Ja, ne, mislim, se jaz bolj izhajam iz tega vidika, ker se mi zdi, da preveč ljudi, ali pa da smo nasplošno ljudje ful ujeti v temu kolesi vsak dana in pač kar gonimo in vsak dan je isti in pač samo uno, veš, prideš gor po malo zraka, pa greš spet naprej in si in ne pustimo uživati v trenutku in videti te pač lepe stvari, ki se sproti dogajajo, ker to je life. Tako, to se zdaj dogaja. Stele. Tako, it's now. This is not a rehearsal. A veš, tako, zdaj je life, zdaj je to, o čemer bomo govorili, ko bomo stari, a veš. In tako nekako to zavedanje, da imaš full kontrole, od tega, kako se vsak dan zjutraj zbudiš, pa imaš ta nek pogled, kot si prej govoril, tudi neki vizualizaciji oziroma, da se sam odločaš, kakšen bo tvoj dan, do tega, da pač vidiš lepe trenutke, da ne vem, da se pač probaš nekako biti miren, pa nekako ja, tudi sprejemati vse skupaj, če sem zdaj tako vse povzela, kar sva se pogovarjala, ampak tako, a veš, drugače pa mim grede je takole mim. Yep. A veš, in pol je sam tako, a ja, čak. Aha.
Wow. A ne, že zdaj sem tako včasih, a ja, čakaj, mi nismo več 18, tako ja. Ful smešan, ampak zadnjič sem poslušala na TikToku Miley Cyrus, ko je bila pa celo neko serijo video, komad je pa I used to be young. In jaz tako, čak malo, a ni kako ona ena ta mala, kako lahko ona poje komad I used to be young? In potem tako, oh, oh, bad, jaz nisem več mlada, tok. In sem bila kar tako, ok, če pa ona poje, da ni več young, pa pa v redu. Ampak ima vsako obdobje ful dobre pluse, tako res uno, se mi zdi, da starejši, ko smo in več vemo, ampak tako malo je to, da si lahko vedno več prvoščeš, malo vedno več veš, tako vedno več ti je vse en, kaj si drugi mislijo in tako life only gets better. Prav, itak je na konc dneva zgodbica, ki si jo napleteš v glavi, a ne, kada je pomen tvojemu lajfu. Tako da, bolj, ki si sposoben pletati prijazno zgodbico, boljš bo. Zato je treba te zgodbe deliti, pa povedati ljudem, da lej, imaš odločitev, kako se vidiš, bod prijazen do sebe, sprejmi druge taki, ki so, ne med pričakovan, pust življenju, da teče skozi tebe, a ne, kreiri, tako, kad ti to dobro delaš. A smisel ne došel pogovor v to smer? Ne, čisto sem tako, čak, vmej sem bila tako, bet, mi imamo kle podcast, mi to snemamo, tako kva? Mislim, vse vem, da je mikrofon kle, ampak tako, sem se kar zbudila. To je najlepši kompliment, ki sem ga do zdaj dobil, glede podcasta. Res, malo sem se zgubila, vmej, sem zgubila v smislu, ja, da to, a ja, prav tako dobesedno. Ti je bilo všeč, cool. Ja, hvala. Hvala za vabilo. Res, nisem vedela, kaj pričakovati. In je bilo ful nice. Nisem še imela nikoli tazga pogovora, po moje. Ja, kle hoče miti, star, veš. Se mi zdi, da tako, kako človeku pustiš, da zasije to, kar je. Pa povej, a veš, tist, kar on oziroma ona misli, da je takrat pomembno povedati. Ne, da te jaz vlečem v ekva, gold story, kako je bilo na faksu, kdaj si začela, vse cool, respekt za zgodbo, ne me narobe razumeti. Hvala, ja. Ampak na ta način lahko veliko več daš, v mojem pomenu besede, tako da kar pogumno. Hvala. Ja, hvala, ti si se oglasila. Eno stvar sem te hotel še vprašati, ampak ne vem, če o tem že govorite. A že govorite o tem? Ja, govorimo, ja. Kavarnico boš odprla. Ej, mislim, ja, se je taka nehvaližna tema, ampak ja, odpiramo kavarno v Rogu, Rog center v Ljubljani, prenovljen, zdaj le v začetku oktobra. In ja, pač en uno, skok v vodo, ki nimam pojma, koliko je globoka, vsi nas itak ful strašijo, sam moram dati tako en disclaimer, da prvo kot prvo sem bila jaz osebno ful malo pletena v cel ta proces, čeprav... Kdo je bil Anže? Anže je še največ, ampak imala tudi pač eno punco, ki je pač prevzela nekako vodenje lokala. Pa tudi, ne vem, ok, se delamo zdaj interno, pač CGP, vse te stvari pač zdaj zbiramo skupaj, pa to. Ampak ja, je zelo tak, a veš kaj, ne bo tako, kakor mogoče se pričakuje, pa se je ful zanimiva neka... Smo mi tudi ful v bistvu obremenjeni lahko s tema, ne? Ker ti, ki si enkrat na taki točki, ki smo mi, imaš občutek, da se od tebe pričakuje samo še 100% perfekcija. Ti ne moreš iti, až ko smo 13 let štartali z nekim spletna stran, izdelk, ok, a veš tako, ah, kje, mislim, danes je to tako vse 20-krat overtinkano, ne? Ker boh ne dej, da bi kje malo popustila, ne, in pač lokal bo pa tako bolj na izi, bomo šli bolj tako organsko bo rastu, ne bo to zdaj tak ful velik launch, ful rom pom pom, pridite vsi, klemamo, ja, tako klemamo 25,000 kav na ponudne, a veš, tako bo šlo tak na nek tak slow growth, no, bomo videli. Tako da, težko sploh ne znam čist dobro. Mislim, vse sem vesela za pač Goat Story, da se pač to dogaja kot nek tak logičen naslednji korak.
Ampak bomo videli, no. Jaz imam itak še full vizij še za 100 drugih stvari. Ampak to je tist del, ki ga moram meriti, a veš. Kje si najbolj aktivna na Instagramu, a ne? Jaz osebno, ja. Ja, bom dal tvoj link klev od spodi, mislim, bomo dali pa spletko z kavarnico, pa tudi napišemo sam, ka bo bo. Bel, ja. Itak bojo zasledili, če tebe followajo, ne? Yes, ja. Full na Instagramu, pač ja, probam tako malo sebe dati ven, ampak, a veš... Sem opazil, da je veliko več tebe zdaj. Ja, ampak je tako, mislim, ne sam na Equa Instagramu oziroma ne, tako, ampak na mojemu, ja, ne. Tako, ampak je čist drugo, ker tam je to je pač en tak short format, a ne, ka pač v nekih 15 sekundah probaš nekaj povedati, čist drugo. Zaradi tega so mi podcasti meni res top in jaz pač načeloma konzumiram sam podcaste, probam čim manj TikToka, ker TikTok je res ono droga, ne, ker te prav tako potegne in 3 ure kasneje. Instagram je tudi že skor tam. Ampak ja, podcasti so mi top, no, tako da tudi jaz, mislim, sej tudi en podcast na vas anžetom, ampak nama itak ful zmanjkuje časa. Ne, ne rabimo dati link do tega. To, se dejel. Mogoče kakšen, o kakšnem novem podcastu še razmišljam. Ampak rabim ful poguma spet, pa iti čez vse te overe in zakaj ne. Sam nared, no. Ja, se. Dej. Nima veze, sam nared. Koliko so jaz pa bi to startala, verjem. Ne, svaka vama čas. To, ok, luči bo on zrihto, kamer bo on zrihto, to, ok, gremo probati, prvo ga posnamamo, skoropira kartico. Ful dober. To veš? Ful dober, kaj? Prvo epizodo, ki smo posnela, je skoropirali kartico. Kaj to pomeni? Prva epizoda podcasta ne obstaja. A ja? Ja, je pol ta druga epizoda bila v bistvu prva in se še bolj izkazal. Tako da fuck it, lej. Ful dober. Ja. Da ves. Ja, ok, hvala ti. Hvala vama. To je to.